Vsem skupaj en prav lep pozdrav, dragi športniki in športnice, badmintonisti in badmintonistke, seveda danes turnir v badmintonu, vsi lepo vabljeni na ogled in na igranje. Danes vas bo zabaval en one man band, kot bi se temu rekla. V glavnem sem Drago Filač, se marsikdo me verjetno pozna. Slep glasbenik, ki se pač bolj amatersko ukvarjam z muziko. Upam, da bomo danes fajn preživeli tole popoldne, pa tudi večer, da boste le za to. Evo pa gremo, večeras je naša fešta, potem pa se nam tudi bliže že podelitev. Svako misto svoju feštu ima, svako misto ima svoj dan. A fešta je draga nam svima, je tu se bila po cijeli dan. A mi volimo feštu i ribu kod staroga duje. Večeras je naša fešta, nek se daleko čuje. Večeras je naša fešta, večeras je naša fešta, večeras se vino pije, nek se igra, nek se piva, nekome pila badmintonista nije. Pozdrav vsem v imenu Badmintonske zveze Slovenije. Veseli me, da ste prišli na dan badmintona slovenskega. Želim vam veliko zabave na pikniku in eno uspešno podelitev, ki bo v kratkem. Hvala. Pričenjamo s podelitvijo najboljšim deklicam v kategoriji do 11 let. Zmagovalka končne jakostne lestvice do 11 let pri deklet tih posamezno do 11 let, pa je postala Taja Pipan, badmintonski klub Medvode. Nadaljujemo z dekleti posamezno do 13 let, tretje mesto Julija Kolenc, badmintonski klub Mirna. Drugo mesto Kama Saje, badmintonski klub Ljubljana. In prvo mesto Petra Polanc, badmintonski klub Medvode. En aplavz za najboljše posameznice do 13 let. Je pa tu z nami zmagovalec. Prvo mesto Anej Cizal, badmintonski klub Mirna.
zmagovalka med posameznicami do 15 let pa je Ema Cizar, badmintonski klub Mirna. Nadaljujemo s fanti do 15 let. Tretje mesto, Miha Ivančič, badmintonski klub Medvode. Drugo mesto, Tilen Zalar, badmintonski klub Bit Ljubljana. Tilna ni. Prvo mesto, Domen Laznik, badmintonski klub Mirna. Domna tudi ni. Nadaljujemo z dekleti posamezna do 17 let. Tretje mesto, Ema Cizal, badmintonski klub Mirna. Drugo mesto, Katarina Beton, badmintonski, se pravičujem, ŠRD Konex Ljubljana. In zmagovalka do 17 let na končni jakostni lestvici, Eva Koprivac, badmintonski klub Medvode. Ker deklet ni, nadaljujemo s fanti do 17 let. Tretje mesto, Sebastian Miklič, badmintonski klub Mirna. Drugo mesto, Miha Ivanič, badmintonski klub Medvode. In zmagovalec med fanti do 17 let, Žan Laznik, badmintonski klub Mirna. Naslov ekipnih državnih prvakov pa gre nazaj na Mirno. Badmintonski klub Mirna. En aplavz še za najboljše ekipe. S tem je tale kratka podelitev tudi zaključena. Tako da tudi jaz želim vsem obilo zabave naprej. Vino na ustama. Nekaj nas, brate, mudraci, ne pitaj, da li je gre. Mi ćemo na čo sredni, prodati dušu za smijeh. Tvoje su riječi hlade, a pogled to pa odu. Nemoj se nikad mene, ja bit ću ti dobar drug. Neko čas čuje se pjesma do Jadrana. I vino na ustama. Neko čas znaju svi da si me opina. I vino na ustama. Nekdo čas čuje se pjesma do Jadrana. Vi, vino na ustama.
Lepno čas daju svi da si me odbila. Tvoje su riječi hladne, a pogled topao duh. Ne boj se nikad mene, ja bit ću ti doma duh. Ti mi rodna ustava, nek noćas čuje se pjesma do jadana. Ti mi rodna ustava, nek noća znaju svi da si me opila. Ti vino na ustama, nek noća čuje se pjesma do Jadrana. Ti vino na ustama, noća znaju svi da si me opina. Nek noća znaju svi da si me opina. Badminton igram že 12 let. Od tega je v bistvu, ko smo pričeli s kreativnimi turniri, tako je ta tukaj zade na Mivki je enih 9 let. Prej smo v bistvu pa doma se več in meni igrali veliko vaško igro badminton. Badminton me je upeljal kolega Matjaž, ko smo v bistvu pričeli, je prvi igralci badmintona v Idriji. Tukaj sem tudi spoznal to igro. Pred tem športom sem se v bistvu ubadal oziroma je rekreiral z marsikaterim športom, recimo nogomet, košarka, kolesarstvo, odbojka. Pohom tega je bilo prej, ki sem pa spoznal tale badminton, sem pa se zaljubil v ta šport in takrat igram samo še ta šport. Zaljubil sem se tudi zaradi tega, zato ker ta šport je zelo aktiven. Se v bistvu za tisti čas, ko se preigraš na igrišču, je toliko kot v bistvu dve ure tenisa, je ena ura badmintona. Na Koroško je nas povabil organizator, tukajšnji Denis, in smo se pač veselo udeležili, čeprav smo pač iz Primorske oziroma iz Idrije konkretno. Smo se pač odražili, sprejeli ta izziv in prišli na Koroško odigrati tale badminton na Mivki. Ja, danes smo se
zbrali na badmintonu na Mivki, kjer se odvija turnirček za medalje in za nagrade. Je pa predvsem v ospredju druženje. Sama prihajam iz Ljubljane in znam že odprej ta turnir, zato sem se ga leto z veseljem udeležila. Igra poteka tako kot v dvorani badminton, edino igrišče je malo v dimenzijah spremenjen, je malo krajši. Drugače štetje na točke je pa povsem enako. Pa vpliva dost veter. Ne, samo. Pravim Zidrje. V bistvu sem se pred kratkim začela ukvarjati z badmintonom. Začela sem oktobra. Mislim, da je v bistvu zelo fajn igra. Tudi dan smo prišli s tem namenom, pa že se malo zabavamo, malo več izkušenj dobimo, sploh ker je na Mivki. Tako da, v bistvu je zelo fajno. Je v bistvu igra šla kar fajn, so se kar fajno lovila in nama zaenkrat je kar dobro, so je tri zmahala in nas vobila. Tako da, mislim, da nama bo šlo kar fajn še naprej, se bo trudila. Tukaj na badmintonu, je čist prekrasno, vreme je super, se zdržali. Tako da badminton na Mivki je zakon. Sploh pa tukaj v Ravnah, zato tega, folk je super, družba je super, kaj smo še boljšega. Hvala. Čaj Kumbotor, tako da smo izkoristili to priložnost, ker je dokaj v bližini. Pa seveda, beach badminton je taka kar družaben turnir, tako da smo... Ja, prvič sem bila tako ne dve leti, tri nazaj v Idriji, tako tam, prvič. Turnirji v dvorani so tako čez zimo, v bistvu beach badminton pa je idealna priložnost za čez poletje, tako da sigurno bom še šla, ja. Ja, drugače igramo v Ljubljani, ker v bistvu na obali, ker sem pač v Ljubljani, ampak na obali tudi v eni dvorani sicer igrajo, ampak so, infrastruktura je kar slaba, tako da jaz igram pa na dolge mostu, oziroma v Zašponto. Turnirja na Mivki, badminton, Ravne, Open, vem, katerega po vrsti že. Sicer sem tu prvič, badminton pa že igram od leta 95, ko smo začeli v Mariboru na Ušicaju. In od takrat vsako leto, od septembra do maja, točemo. Začeli smo v Pamečah, potem pa se je zadeva razširila še na ostale kraje na Koroškem. Na Koroškem je zdaj badminton izjemno popularen, tako da se ga celo lotimo na Mivki. Teren je izjemno prijazen, križče malo manjše, mehko, kolena ne trpijo, tako svetloba idealna. Sicer sva s kolegom Alešom Lakarjem zgubila obe tekmi, dobro, malo neuigranost ali pa že dva meseca izven sezone. Sicer pa je vzdušje zelo zanimivo, malo manj tekmovalcev, malo bolj hladno je pa. Super se imamo, se bomo še imeli dolgo v noč, če občiči čakajo, pa bomo uživali. Pozdravljeni.
Moje ime je Denis Zretnik, sem član badminton kluba Karizma na Ravnah in član športnega društva Kelt Prevalje, kjer smo tudi, se ukvarjamo z badmintonom. Zdaj, na hitro, to počnemo že kar nekaj let. Zdaj smo si izmislili tudi, da bi pa morda ne bilo slabo, da bi pa morda učili tisto, kar smo se v tem času naučili, tudi otroke. Ne? In zdaj naj povem, da imamo šolo badmintona tudi v okviru badminton kluba Karizma na Ravnah in sicer zdaj smo imeli v petkih. To smo imeli na Javorniku, otroci so stari od 8 let naprej. Začelo se je z ene par otroki, 8, zdaj nas je že čez 30. Zanimanje je veliko, zato ker je šport zelo hiter, zelo dinamičen. Otroci se naučijo zelo hitro zelo pomembne motorike, ki je takrat ponavadi še nimajo, ker bolj ko ne sedijo za računalniki in iPad in iPhone in se je izkazalo, da je badminton prvič dober za motoriko, drugič dober za kondicijo. Kar je pa zdaj zadnje čase vedno bolj pomembno, dokaj poceni šport. Ne? In jaz bi zdaj v tem smislu povabil vse, ki to slučajno gledate in imate, ne vem, sami otroke, ali ste sami otroci, ali ste morda dedki in babice, ali kakorkoli, da morda pa pridete pa naredite morda vse kako ekskurzijo, pa pridete na naš tečaj, pol pa, da ne bo zgledalo, da se samo resno motovilimo po telovadnicah, pa naredimo tu in tam kak piknik, nekaj takega, kot tule vidite odzadej, in zadeva ni toliko resna, se pravi, se mi tudi kak čevapčico sučemo, ne samo žogce pa luparje. Toliko bi jaz imel zdaj.